9:09 je ura, no mi smo zdaj zelo veseli, kajti v studiu imamo dve imenitni gosti, ki prihajata iz Bele krajine. Pa ne seveda brez razloga v tem velikonočnem času. Veliko govorimo o velikonočnih običajih, seveda pa v Beli krajini imajo prav poseben običaj, ki je svojstven pravzaprav Beli krajini, in to je ustvarjanje pisanic. Gospa Bernarda Kump in gospa Vesna Veselič sta z nami. Dobar dan, lepo pozdravljeni. Dobar dan, pozdravljeni. Dobar dan. Ja, pisanice, ne? To je nekaj posebnega, tega druge po Sloveniji ni. Pravzaprav sem nekje zasledil, da tudi v Beli krajini se je izdelovanje pisanic ohranilo le v Adlešičih in okolici. Tako, v bistvu so pisanice nekoč pisali po vsej Beli krajini, ampak do današnjega dne so ostale ohranjene v glavnem še v Adlešičih. Zato ima tudi verjetno zasluge gospod Božo Račič, ki je leta 1919 prišel v Adlešiče kot upravnik šole in je takrat pisanice prvič videl in je bil tako fasciniran, da je že naslednje leto v bistvu šola organizirala razstavo pisanic v Ljubljani, kar 700 pisanic so Belokranjke pripravile takrat Adlešičanke za to razstavo in to je bila ena taka zelo odmevna razstava, v kateri so pisali vsi mediji, vsi časopisi in celo nekateri ameriški. In takrat je tudi gospod Božo Račič je zelo spodbujal to dejavnost še naprej in je do danes ostala ohranjena v Adlešičih. Ja, pogosto mi, ki nismo Belokranjci, ja, napačno rečemo, ja, imajo v Beli krajini prav posebne pirhe, ne? Dejansko pa vi pravite, to so, ja, pisanice. Temu nikakor ne rečemo pirhi, ampak pisanice. Ravno pisanice pa zaradi tega, ker se pisanica piše in ne barva, riše ali kakorkoli drugače, piše se, lahko vidimo tudi. Zapisal. Tako, s pisačem ali pisalom, noter se da čebeli vosek in se stopi na cvečo in s tem voskom pišemo po izpihanem jajcu, jajčni lupini. Ni pa bilo vedno tako, da je bila jajčna lupina izpihana, včasih so to pisali v začetkih na kuhano jajce v času velikonočnem času. Danes pa, ker je to že tudi turističen izdelek, rokodelski, zelo lep umetnostni izdelek, pač izpihamo, da je to tudi le časa lahko traja, da imaš lahko spominek za skos. Se pa piše na različne jajce, tule vidim eno veliko jajce. Tako, ne? Piše se na naravne lupine, jajčne lupine, od nojevega jajca pa do čist majčkenega jajčka turških kokošk ali pa gosjega jajca. Mogoče zanimivost, da na račje jajce pa ne moremo pisati, kajti vosek se ne prime na račje jajce, ki je nekako preveč povoskano, premastno in edino račje jajce ni primerno. Gospa Vesna, kaj vi zdaj le počnete? Kako sploh pisanica nastane? Zdaj pišem po jajčni lupini z voskom. In to, kaj hočem imeti, da bo belo, napišem zdaj. Potem namočimo v vodo, obarvano z rdečo, to damo noter krep papir. In ponovno pišemo, kar želimo imeti rdeče, napišemo po rdečem jajcu. To se pravi po takem. Aha. Se pravi, ko se obarva rdeče, potem vi ponovno začnete? Ponovno se porišejo rožice, pikice, narediš poljubno. Potem pa, ko že toliko končamo, ga pa izkuhamo v črni tekstilni barvi. Damo jajce v mrzlo vodo, obarvano za črno, tekstilno barvo in zakuhamo. Jajce poberemo ven iz vode, obrišemo z bombažno krpico in jajcu dodamo tudi cofek, rdeč cofek ali pa zeleni. In pomažemo lahko z oljem ali z špehom, tako da se pisanice tudi sveti. Zelo lepo. Kaj pa motivi, gospa Bernarda? Ja.
So nekako, tako, lahko rečemo, so neki tradicionalni motivi. Motivi so se v bistvu skozi zgodovino pisanice, to, kolikor je do zdaj študije so narejene, recimo vsaj 120 let nazaj, odkar imamo, ali pa dobrih 120 let, odkar imamo najstarejše pisanice ohranjene, so se motivi nekako spreminjali. V začetku so bili strogo geometrijski, se pravi, jajčna lupina se je strogo razdelila na geometrijske like. Prisotni so bili še krščanski motivi, Kristusova krona, žeblji, razpelo, monštranca in tako naprej. Od rastlin pa mogoče edino praprot, se pravi mlada praprot, življenje, to je itak jajce simbolizira neko življenje, rodnost, tako da tudi to mlado praprot ima tudi Krajinski park Kolpa za svoj logotip iz tistih najstarejših ohranjenih pisanic. Potem kasneje med prvo in drugo svetovno vojno so pa pisanice dobile nekoliko že svobodnejšo obliko pisanja. Pojavili so se prvi taki že prosvetni napisi, ko so dekleta sporočala razne, največkrat ljubezenske besede svojim fantom, to, kar se niso upale povedati z besedami, Opala. So potem to z nekim, to je bil meseč, ne? Enostranski. Zanimivo, ne, ker zdaj govorimo o teh sodobnih sporočilih prek telefonov. Ja. To je bilo pa, ja, to je bilo točno pa tako, točno tako. Staro sporočilo, ki ja. je, lahko rečem, imelo rada še... Rada te imam, ti pisanico dam, kako je že pisalo? Te rada imam, ti pisanko dam. Ti pisanko dam in ko je fant to dobil, kaj je hotel poročiti, jo je moral, ne? težko zavrneš punco, ki ti izdela pisanico. Pisanico, ne? Tako, potem zdaj v zadnjem času so pa seveda prisotni tudi motivi čisto svobodni na teh delavnicah, ki jih sedaj v Krajinskem parku množično tudi izvajajo za mlajše rodove, za otroke, za šole. Pač dovoljuje se, da se tudi nekako svojo kreativnost tudi preko drugih motivov na pisanico lahko napiše. Se pravi, čeprav razumem, nekje sem zasledil, da je prva omemba pisanice iz leta 1832. Tako. V vseh teh letih, ne, se je tudi pisanica, bi lahko rekli, modernizirala. Tako, modernizirala. Sprva seveda, kot sem že rekla, ni bila izpihano jajce, ampak kuhano jajce. Tudi ni bilo umetnih barvil, bila so samo dvobarvne pisanice. V naravnih barvilih, čebulni listi in tako naprej. To zdaj, kar je kasneje nastajalo, že v 20. stoletju. Uh-huh. Tribarvno, umetna barvila in tako naprej. Gospa Vezna, to vas moramo vprašati, koliko časa pa potrebujete, da izdelate recimo eno pisanico? Za eno pisanico od začetka pa do konca potrebujemo 45 minut približno. Uh-huh. Tu nekje. Koliko pa jih letno izdelate? Ne bi vedela. Ne štejem in ne bi vam znala povedati. Je pa to v bistvu, kje ste se vi naučili, gospa Vesna? Tam v Adlišiči so pisale tudi te moje žlahtnice in to mi je bilo zanimivo. Pa sem šla tudi k njim pokukati malo, da so mi pokazali malo vzorce. Potem si pa sam tudi ustvarjaš te vzorce, si urejaš tako, da ti je po tvoji roki prav. No, krasno. Gospa Bernarda, vi ste tudi turistična vodnica po vaših krajih. Pa me zanima, kaj pa mladina? Se to izročilo ohranja? Rekli smo, včasih so se pisale po vsej Beli krajini, zdaj se je to ohranilo v Adlešičih in okolici. Kako je z mladino? Se kaj lotevajo, da ne bodo pisanice Madonca izumrle? Ne, ni te bojazni. Lahko rečem, danes v dobi informatike, pač tih medijev, te bojazni ni. Mladina, pač v šolah tudi veliko to pišejo, prihajajo, imajo šolo v naravi, v kateri del je tudi delavnica pisanja pisanic. Tako da se tudi na otroke to prenaša, da otroci to radi počnejo. Ravno prejšnji teden sem bila na eni taki delavnici,
blizu Starega trga ob Kolpi in Krajinski park Kolpa je organiziral in smo bili res presenečeni, koliko otrok je prišlo in tako so radi to pisali, odnesli si potem tisto pisanico za babi, za ne vem koga vse. Tako da brez skrbi, kupijo se ti pisači, se dobijo, vosek je, dejansko je oprema zelo preprosta, ni potrebnega nekaj, samo volja, malo te žilice umetniške, pa želja, da se nekaj ohrani. No, pa vidim, gledam gospovesno, mirna roka tudi ni odveč. Ja, tudi treba imeti mirno roko. Ko enkrat nekaj napišeš z voskom, se ne da popraviti, ne? Ker tam, ko narediš napako, je potem napaka skozi vidna. Tako da je res mirna roka zelo potrebna. Kaj pa turisti, ki prihajajo, so nad pisanicami presenečeni, glede na to, da je to neka naša ali slovenska, belokranjska posebnost, zagotovo kaj podobnega ne vidijo prav pogosto? Ja, pisanica moram reči, da v Črnomlju imam tudi en prostor, kjer turisti prihajajo, da se najprej zapičijo v pisanice in tudi zelo radi to kupujejo, si vzamejo kot spominek iz Bele krajine. Je prepoznavno, je povezano z Belo krajino in ko nekje vidiš tako pisanico, kar veš, da je belokrajinska. Zdaj vidim, v glavnem pa prevladuje črna barva. Nekaj tule vidim, jih je vendarle ostalo še rdečih. Ja. Se pravi, tradicionalne barve so črna, rdeča tako, in seveda bela. To v zadnjem času. Kot sem rekla, včasih, v prejšnjem stoletju sta bili pa prisotni samo dve barvi. Naravna, ena naravna in ta bela jajčna od lupine. Ne? Zdaj pa dejansko najbolj nekako tipična je pa taka rdeče, bela, pa največ črne. Zdaj gledam, jajca so pa kar zelo bela. A so to... To je posebna sorta, posebna sorta, bo Vesna no? povedala. Gospa Vesna, povedajte. I koji tudi. Ja, tako kokoši imam, ki nesejo taka bela jajčka. Ravno zaradi tega, da je tudi lepo viden vzorec na pisanici. Ja, ker zdaj vemo, če gremo v trgovino, ponavadi so taka bolj že skoraj da rjava, ne? Tako. To so pa posebne kokoške, ki nesejo prav bela jajca. Kaj to pomeni posebne kokoške? Kaj posebej s čim posebnim hranite? Ne, ali to ne, prav posebna? Isto. Čisto enako se hranijo kot une, drugače se jim reče in nesejo taka jajca. Pa. Ja, krasno. Koliko kokoši imate, gospa Vesna? 35. Za svoje potrebe dovolj. No, krasno. In vsak jajček, ki ga ti njene kokoške znesejo, Vesna tudi spiha, je danes povedala, ko smo se vozili. Kako pa se pa sploh spiha jajce? Naredi se... Luknica od spode in od zgore in lepo pihaš. In gre lepo ven, brez problema. Samo moraš imeti pa prakso. Ja, kako pa dosežeš, da čist vse spihaš? Vse se lepo spiha z usti. In tako, potem... manjak se prebode. Treba najprej od spode narediti luknico, polje od zgore, spodnja je lahko tudi večja. Jajce gre... na oko ne moreš speč na ta način. Ja, to pa ne. Lepo. Zdaj vem, da vedve gostujeta. Je v velikonočnem času, verjetno je še bolj popraševanje po pisanicah in tudi po opisu samega izročila. Tako v velikonočnem času so v parku, v Krajinskem parku Kolpa izvedli kar veliko teh delavnic, več je bilo zanimanja za sam nakup pisanic, pošiljajo v tujino, poslovnim tudi zanimivo, da zdaj velikokrat tudi poslovnim strankam se kot poslovno darilo pisanica lahko podari, ne? Včasih tudi napišemo kakšno ime podjetja ali kaj takega. Se pravi, to je tista modernizacija, o kateri sva govorila prej. Krasno. Ja, draga Vesna in draga Bernarda, mi smo navdušeni, da ste nas obiskali, da smo vsaj mečkano začutili, kako se ustvarja pisanice. Hvala za obisk in seveda želimo vam veliko, veliko uspeha pri vašem delu. Tako, hvala tudi vam za povabilo in za vas imamo eno tako lepo darilce, belokranjc z belokranjskim pozdravom.
modernizirano jajček z napisom in še dva tradicionalna. Tako, izvolite. Ja, hvala lepa, super. Smo veseli. Gospa Vesna, to so vaši izdelki? Ja, moje. No, super. Kar tako naprej in jaz verjamem, da se še kaj vidimo. Vsem vam, drage gledalke in gledalci, pa povabilo velja, ne? Obiščite Belo krajino. Gospa Bernarda, verjetno, marsikdo iz Slovenije ne pozna vaših krajev, pa so zelo lepi in zanimivi. Ja, tako, prekrasni. Pridite k nam, pokažemo vam, kako se izdelujejo pisanice in še marsikaj drugega. Tako, povabilo velja. Zdaj pa, dragi gledalke in gledalci, kar pot pod noge v Belo krajino.